Danila. Torej danes opravljamo 13. nedeljo v cerkvenem letu, to je nedelja Slovencev po svetu, zgodovi v tem tednu. Danes zgoduje Estera, svetopisemska žena, jutri Ptujska gorska mati Božja, v torek god Tomaža Apostola, v sredo zgoduje Urh Škof, v četrtek Ciril in Metod, slovanska brata in sozavetnika Evrope, v petek zgoduje Marija Goreti, v soboto Anton Volk, škof in prihodna nedelja je 14. nedelja v cerkvenem letu. Sveta maša, jutri bo sveta maša ob 20. za pokojne Sovčkove in prihodno nedeljo ob 7. za pokojno Dragico Oblak in ob 10. v Butajnovi za pokojnega Ignaca Malovrha Butajnova 48. Na koncu se želim zahvaliti profesoru doktorju Janezu Juhantu, da je vodil današnjo slovesnost in nas tudi spodbudil ob prebranju Božje besedi s svojim nagovorom. Obenem se zahvaljujem vsem vam, ki ste prišli v tako lepem številu, da se spominjamo naših mučencev, kakor piše v svetem pismu. Rahela pa se ni mogla potolažiti, ker jih ni bilo več. Koliko slovenske matere se so jokale ne le tedne, ampak leta in desetletja za vsemi, ki jih ni več. Toda ob tem nam govori Jezus in spodbuja, zaupaj, samo veruj. Kajti, zakaj je slovenski narod bil preizkušan s tako hudim bičem, lahko zaupamo samo v veri. Kajti, ko bi slovenski narod take preizkušnje ne mogel preživeti, nam ga Gospod prav gotovo ne bi zaupal. Toda, kjer se je pomnožil greh, se je še veliko bolj pomnožila milost. In prav to milost smo tudi danes mi deležni, da se moremo potolažiti. Sedaj po blagoslovu bo sledil še program, torej ostanemo vsi na svojih mestih. Prosimo Božjega blagoslova. Gospod z vami in s svojim duhom. Blagoslovila vas Gospod vsakršnim blagoslovom iz nebes, da boste vedno sveti in čisti pred njegovim obličjem, naj razlije obilje na vas bogatstvo svoje slave, vas pouči z besedo resnice in veseljem oznanilo modršanja in obogati z nenehno sestrinsko in bratsko ljubeznijo. Po Kristusu našem Gospodu. To naj vam podeli vas varuje in ohranja vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Ostanimo v miru. Amen.